Moje ime je Peter Frankl in imel bom častno nalogo, da vas popeljem skozi to. Dopoldne. Pravzaprav smo lahko hvaležni, v kakšnih časih živimo. Pravzaprav so časi vedno zanimivi, ta čas pa danes obležuje nekatere stvari, ki jih morda niti ne vidimo. Vidimo samo to, da je vse drugače. Da ne vemo, kaj bo jutri. Skratka, gre za silne tehnološke spremembe, gre za spremembe v demografiji, kjer je, in lahko gotovimo, da so življenjski cikli in storitev in izdelkov danes tako kratki, kot še nikoli. V silnih prizadevanjih, da bi pospešili gospodarsko rast, v Evropi tiskamo denar. Denarja je ogromno, obresti so nizke, kam z denarjem? Projektov pa nekako ni. Glavno vprašanje je, če si varčevalec, naložbenik, kako danes naložiti denar, ki ga je toliko. Pravimo, da investicij ni. Po drugi strani pa investicije seveda so. Investicije v nekaj, kar vidimo vsi, ki nas spreminja svet. Vprašimo se, kje so današnji vladarji. So današnji vladarji ljudje iz Silicon Valleyja, ki stopajo na prizorišče tako močno, tako sunkovito, da sploh ne bomo več vedeli, kaj se nam zgodi jutri. Govorimo recimo o avtomobilih. Ste vedeli, da je poprečen kupec Volkswagena danes star 55 let, da je poprečen kupec avta danes star 53 let? Ali to pomeni, da je vse skupaj tako nenavadno v Evropi zato, ker smo vse starejši in si pri tem zatiskamo oči? Ne vem. Ali bo jutri, ko bo avto zgrajen, čez 10 let, ali bo to samo še 80% vrednosti avta, softver, ki bo v njem? Kaj to pomeni za naše dobavitelje avtomobilski industriji? Kaj to pomeni za vse ostalo? Skratka, svet se tako hitro spreminja, kot še nikoli ne, in verjemite mi, sam sem iz medijske branže, disrupcija je naredila ogromno in nihče pred njo ne bo obvarovan. Ampak to je zabavno, to je zanimivo. Skratka, moraš biti inovativen, moraš biti hiter, moraš videti in se skratka tako zelo hitro prilagajati, kot še nikoli. Bančništvo, zavarovalništvo čez 10 let. Sam si niti ne upam pomisliti, kje bo to vse. Kaj se bo zgodilo. Ampak, kot sem rekel na nekem dogodku pred nekaj dnevi, sicer je bil v Zagrebu, ampak recimo, da smo si blizu, jer smo rekli, prihodnost je Tesla. Ampak Tesla je pa iz naših krajev. Eden od razlogov, zakaj je tukaj moj prijatelj in eden najboljših slovenskih govornikov, Jožek Gruškovnjak, mednarodni strateški svetovalec, voditelj in podjetnik in Luceo Consultinga, ki je njegovo podjetje, je to, da je eden najboljših slovenskih govornikov in točno ve, kaj se bo zgodilo. Gospod ima velikokrat tremo. Prosim, da ga povabite na prizorišče z aplauzom. Najlepša hvala, pa eno prav lepo dobro jutro voščem vsem skupaj. Petro, to sem midva obračunala, kasneje ne vem, zakaj moraš vedno pričakovanja dvigant, ne? Ker najboljši govorci in ostalo, bla, bla, bla. Da o temu, da kam gremo, smo pa znati, da ne vem, kam grem v naslednjih treh dneh. Agenda je povsem nejasna. Ampak ena od tem, o kateri se pravzaprav, s katero se dosti ukvarjam, zaradi tega, ker me nekako moj poklic k temu sili, ne, je pogledati, kam se, v katero smer se reči odvijajo. Ne. In tako zdaj bom naredil disclaimer. Ne. Reči, ki so v tej prezentaciji, so predstavitev dejstev z različnih websajtov in mojih razmišljanj, kaj se lahko zgodi. Na osnovi tega ne investirati, lepo prosim, da bom jaz česa kriv. Ampak, da vemo, kam gremo, oziroma kam nas vodi pot, ne, včasih dobro vedeti, odkot smo prišli. Ne.
In če gremo nazaj v zgodovino, ugotovimo zelo hitro, da imamo problem, ker se nihče ne strinja pravzaprav s tem, kje smo bili. Ne. In končno sem našel eno skupno točko, ne, ki jo imajo več ali manj vsi. Ateisti, teisti in tako naprej. Ne. In ta točka je, da je bila najprej svetloba. Ne. Če vrati, Bog to naredil, če verjamemo v teorijo Big Banga, najprej bila svetloba. Ne. In približno, ne vem, 14 milijard let nazaj je bil Big Bang, 4 milijarde pa pol se je v Sončje skonstruiralo, 3,7 prve oblike življenja, primitivne. Dinozauri so izumrli cirka 65 milijonov nazaj in 200 tisoč let nazaj se pojavi Homo sapiens. In ta Homo sapiens je imel eno zelo pomembno lastnost, ki ga je v bistvu, po kateri se je razlikoval od vseh ostalih živih bitij krog sebe. In sicer ta lastnost je bila, da je zaradi tega, ker je lahko izmenjeval in informacije in ideje, je postal bistveno bolj učinkovit pri črpanju virov z okolja in posledično s tem se je naprej razvijal. Ne. 10 tisoč let nazaj prva človeške naselbine, zakaj je prišlo do naselbin? Zato je, ker se je pojavila nova tehnologija in ekonomija, veri, agrarno gospodarstvo, prva mesta 5000 let nazaj, industrijska doba se je začela približno 400 let nazaj, ne. 50 let, da bi še smo skupili. Veliko nacijsko dobro. Če gledamo, sta čas med velikimi prenomnicami, v bistvu so razmerno hitro krči. Ampak če skozi so zgodovino so bili tri dejavniki, ki so zares ključno vplivali na razvoj človeka in družbe. Demografija, tehnologija in pa ekonomija. In te tri dejavniki so seveda medsebojno prepleteni. En vpliva na drugega, en pospešuje drugega. In v naslednjih 45 minutah bi si na hitro ogledal, kaj se pravzaprav s temi dejavniki dogaja v zadnjih par letih in kaj se predvidoma bo v prihodnosti. Glede na to, da sem inženir po izobrazbi, mi je tehnologija nekaj zelo blizu pri srcu, ne? Pa bom začel s tehnologijo. Kaj mislite? Je tehnologija pomembna ali je to nekakšen nebodiga treba, ki pravzaprav nam ruinira življenje, ker se tako hitro spreminja. Ok, kdo misli tehnologija čist brez veze? Roko gor. Ah, ki je bil tak konsens vedno pri rečeh, bilo super. Tehnologija, ja, je pomembna. Ne? Let nazaj sem bral en članek v Scientific Americanu, ki je izvajal približno takole. Ne? Ljudje so pred 200 tisoč leti s pojavom Homo sapiens začeli uporabljati ogen, začeli kuhati. Kuhana hrana je bistveno lažje prebavljiva kot surova hrana. Ergo, ker ni bilo več potrebe po takšnem prebavljanju, se nam je črevesje rahlo skršilo, razvile so se nove mikroorganizmi in kulture, ki so nam pomagale zadevšno presnavljati. Zanima je posledica tega, ki jo je razvil v članku. Ker nismo več potrebovali toliko energije za presnavljanje, ne, je šlo več energije lahko v razvoj možganov. In dejansko, če pogledamo, ne, razvoj volumna in teže možganov, ne, od prvega človečnjaka pa do Homo sapiens se je ta volumen drastično povečal. Človek v mirovanju, v bistvu, pri človeku v mirovanju 25% energije porabijo možgani. Pri otrocih je ta številka še večja, ne, cirka 60% energije, ki jo dete v mirovanju potrabe, jo porablja njegove možganje. Po domače lahko povedamo, da je ogen, ki je pravzaprav ena prvih tehnologij, ne, povzročil, da je človek postal to, kar je. Ergo, z tega vidika tehnologija potencialno je pomembna. Drugo vprašanje, koliko od vas ima še modrostne zobe? Zdaj, tiste, jaz tudi, vse štir. Ampak veste, da ogromno ljudi si to zobovje nastavno da izleč zaradi tega, ker rastejo na razno razne čudne načine. Recimo, tle vidimo en tak primer. Moja princesa nima benga več. Ne? In ne vem, če veste, ampak veliko ljudi, ne, se začenja rojevati brez modrostnih zob. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker tehnologija procesiranja hrane nam je omogočila, da ni treba več toliko žvečati. Ne? Na konc dneva, ne, jaz si sladkam kavo. Še kdo? A, vsi, ne? Sladkam, sladkorni trs, ne? Za vrečko sladkorja, ki ga stresim v kavo, potrebujem 25 cm sladkornega trsa, dejansko odvisno od količine sukroze, ki je noter. Ne? Si predstavljate, sak. Ali pa 25 minut prežvekovanja relativno trde substance.
Prav, tehnologija de facto ne, je silno pomembna. Zakaj? Zato, ker nam omogoča, da naredimo da naredimo več, ustvarimo več vrednosti v manj časa z manj viri. In če gledamo zadnjih 50-60 let, kaj je prispeval k rasti produktivnosti, velik del tega je bil povzročen s tehnologijo. In če imate občutek, da se pravzaprav tehnološke spremembe proti nam valijo, približno tako kot en hud plaz, ne, imate pravilno občutek. Ker če pogledamo, 200 tisoč let nazaj se je pojavil Homo sapiens, ta raja skor 195 tisoč let, da izumi kolo, ki je bil prvi premik v tisto smer, da smo povečali našo mobilnost in potem tudi posledično komunikacije in tako naprej. Ne. Še malo kasneje plug. Ne. Ampak v zadnjih 200 letih smo prišli od telegrafa do dekodiranja DNA-ja, do pošiljanja sonde Voyager, s katero komuniciramo milijarde kilometrov vesolje in tako naprej. Šli smo skozi en enormen tehnološki razvoj, ki je omogočil ne samo nove načine pridobivanja sredstev, ampak je povzročil, da smo v temeljih spremenili družbo. Nagradno vprašanje, zvem, da je hudo ob 9. zjutraj, ne? Katera dva izuma, oziroma kateri dve tehnologiji sta v temelju spremenili človeško družbo? Ta je omogočil tehnologijo, ampak družbo kot tako. Še malo nazaj. Tisk. Izum tiskarskega stroja. Pred Gutenbergom je bila v celi Evropi, je bilo število knjig v celi Evropi okrog 30 tisoč. In znanje je bilo omejeno na en izjemno majčken krog ljudi. Srednji vek v bistvu ni bil tako fin za živeti. Ne? Si se rodil, si majčken živel, pa si umrl. Ne? Migraciji med sloji ni bilo. Imeli smo tisto majčkeno količino ljudi, ki je obvladovala zadevo. Kaj naredi Gutenberg? Ne? Tiskarski stroj. 50 let po Gutenbergu je bilo v Evropi od 10 do 12 milijonov knjig. Znači, pripeljaje, da je dejansko od centralizacije do decentralizacije znanja, posledično smo prišli v renesanso, začeli smo se spraševati, je vse res, a Bog obstaja, Bog ne obstaja in tako naprej, in prišel od tega človeškega razvoja, ki je temeljno spremenil družbene odnose. Drugi zoom. Brez njega nam živeti ni. In ta... ja, je rekel povožen pešec. Ne, internet. Zakaj pa internet? Ne? Vsi so najprej mislili, da je Darwin projekt, mičken računalnikar. On je pa omogočil, da smo prišli iz te individualne akumulacije znanja, ki smo imeli, smo dejansko prišli v obdobje kolektivnega znanja, sodelovanja, šeranja idej, informacij. Brez interneta je bilo to vrstno deljenje in sodelovanje sorazmerno naporno. Internet je omogočil en kup reči, ne, predvsem pa to skupno kolektivno zavest, razne Wikipedije in ostale reči, ki nastajajo, projekti, kjer prihaja do inovacij čez meje in en kup drugih ekonomskih učinkov, ki jih bomo videli. To je druga taka inovacija, ki v temelju spreminja družbo. In dejansko, ne, danes kakšno življenje živimo? Ne? Digitalno. Ne? Zjutraj vstanem, pridem, če je moj starejši sin, ali pa mlajši sin, že vstal, sedi na stranišču s mobilnim telefonom v roki. Facebook, kaj so prijatelji rekli? Zdaj, kaj poročaš o čvrstosti stolice in tako naprej. Dejansko postajamo odvisni. Pa ne samo, da smo mi odvisni. Ne? To digitalno življenje v temelju spreminja cele industrije. Ne? Ne vem, če veste, od leta 2013 so ponudniki telekomunikacijskih storitev izgubili 13 milijard dolarjev prometa, zaradi tega, ker so se SMS-i nadomestili z aplikacijami za hitro sporočanje. WhatsApp, same time in tako naprej. Letos bo ta izguba narasla na 56 milijard dolarjev. In to pri storitvi, ki je bila za service provider, je milina. SMS-i so bili kačing, nič ni bilo treba narediti, ne? Infrastrukturo imaš. Glasbena industrija. Danes smo v situaciji, ko imamo tretjina streaming, se pravi poslušanje glasbe v živo, tretjina digitalna prodaja, se pravi, in samo še tretjina so CD-ji. Kup reči se nam spreminja. In dejansko, če pogledamo, kaj počnemo v življenju, je
živimo eno življenje na kupu zaslonov. Skos smo nekaj online. Mobilni telefon je dejansko postal tej središče življenja, dobesedno. Sploh za mlajšo generacijo najhujša kazen je lahko nariše, da ukineš podatkovni prenos. Pa se začne učiti. Potem imamo razne tablične računalnike, ki so drastično spremenili način, kako konzumiramo medije. Ne? Jaz sem sicer še mičken str, pa tradicionalen, pa tist von sveže tiskanega papirja ob jutranji kavi, pa švak, mi še paše, ampak na drugi strani branje reši na iPadu, silno preprosto. Kup zaslonov, ki nas obdaja, razno raznih, posreduje informacije, včasih, ko se z uporabo RFID in podobnih tehnologij, so in te informacije še sto personalizirane. Televizor, ki je bil včasih rekel, osrednja, kot kamin v srednjem veku, recimo, na ogen, je bil, družina se izbrala in gledala, ne vem, v mojih mladih letih je bilo Mestece Peyton, oziroma neka nadaljevanka, ki moja mama ni smela zamuditi, kad rače je bil ogen v hiši in tako naprej. Zdaj je to Game of Thrones, sicer že imam, TV je rezerviran strani moje ide. Ampak postaja ne samo za namenjen konzumacije medije, ampak s kamero, videokonference med družinami, med prijatelji. Prihaja, določeni ponudniki storitev so lansirali tako zvano skupinsko gledanje. Gledaš Game of Thrones in zraven imaš še social media povezan, da lahko komentiraš. Kaj pa naredim, kaj vrlo. Avtomobili postajajo mobilne platforme prenosne. Zraven čez vikend sem vozil nek Q7, so mi dali za poskusiti Wi-Fi hotspot, povežemo se, tralala, deca zadi so srečna, ker so lahko ves čas online in tako naprej. Dejansko smo, živimo življenje skozi šest zaslonov in stalno smo online. Ampak to ima par pomembnih implikacij, ne? Glede na tukaj, da ste bolj financari, banka, zavarovalnice. Poglejmo, kaj to pomeni. Bančništvo na žalost, in to je globalno, ne? Je še vedno organizirano za industrijsko dobo. Vertikalna integracija, delam od plačilnega prometa, mičkaj se ukvarjam s investicijami, s marketom in tako naprej, informacije, so pa niso. Ta zadevšna je z vidika uporabnikov pa se. Dejansko imamo prehod, kjer so storitve dezintegrirane, kjer ponudniki storitev so sicer povezani, ampak so močno omreženi, kjer imamo informacij več kot dovolj, da se odločamo. Kolega v Švici zadnji če rekel, a grem jaz šopat za varovanje mojega avtomobila. Sem rekel, in kako to narediš? Ne? Rekel, če comparis.ch, povem kak avto, koliko sem imel prometnih nesreč in v naslednjih 30 sekundah imam 30 ponud za varovanje mojega avtomobila. Prav, ta povezanost, ta transparentnost informacij ima zelo, zelo, zelo močan vpliv na finančno industrijo. Če pogledamo pri bankah, mobilna je platforma prihodnosti. Leto nazaj je sosedje naravno rekel, da so potrebovali 10 let, da so prišli do 20 milijonov kontaktov oziroma stikov prek internetnega bančnega, se pravi, stik pomeni tega, da nekdo klikne na spletno stran do transakcije. Na mobilni platformi so prišli do 20 milijonov mesečnih stikov v 18 mesecih. In po analizi Axis partnerjev nekoga, 60% uporabnikov bančnih storitev pravi, da so pripravljeni zamenjati banko, če njihova banka ne ponuja ustrezno spodobne mobilne platforme. Naslednja reč, ki je pomembna postala, je enostavnost uporabe storitev, enostavnost informacij, enostavnost upravljanja z mojim preboženjem. Ne? No, spet, ta isti kolega v Švici mi je razkazoval UBS-ovo internetno bančništvo. Ne samo, da je silno enostavno in preprosto delati transakcije, ampak njemu banka praktično vodi kompleten budžet, ima prerez, koliko je porabil za zdravstveno zavarovanje, koliko je porabil za energijo, koliko je porabil za najemnino in tako naprej. In vse te informacije so prikazane na silno preprost način. Če pogledamo finančne svetovalce, ne, Wealthfront v Združenih državah, 7 zaslonov, koliko sem star, kakšni so moji investicijski cilji, levo in desno, in dobim priporočilo o razrezu mojih investicij. Je to super, ni dober, jaz nisem finančni investitor. Kar hočem reči je, da tehnologija nam omogoča silno poenostavljanje tega interakcije med stranko in
med stranko in ponudnikom. Ne? In ljudje so se tega navadili iz drugih industrij in pričakujejo na štiri decimalke natančno enako od finančnega sektorja, tako dneva, od vlade in tako naprej. Ne? Podružnice. Podružnice, kdo jih pa potrebuje? V poprečju se ljudje, v zahodnem svetu se v poprečju ljudje ustavijo podružnici dvakrat na leto. Ampak za dvakrat na leto smisel imeti to infrastrukturo za ponujanje transakcijskih storitev. S tem cena transakcije zraste v nebo. Če želimo podružnice obdržati, moramo v osnovi spremeniti njihovo namembnost. Nekateri tudi analitiki tudi pravijo, da bo ATM, ravno zaradi mobilnih platform, končal približno tam, kjer je končala telefonska govorilnica. Postal bo povsem brezpotreben. Zakaj? Zdaj, ker gotovine ostavno ne potrebujemo. Cel kup storitev, ne, ki so povezane s finančnimi transakcijami, se pojavlja. Pozabil sem točno ime Vimeo. Kako razdelim plačila, kako si prenakazujem denar s kolegi. Ne. Recimo, gremo na večerjo, jaz plačam ostalimi prek mobilne platforme. Nakažejo tistih 15 evrov za to, da ne plačujejo vsak svojega računa. Ne. Vprašanje za banke je tudi eno, ki je dosti zanimivo in je podobno vprašanju, s katerimi se srečujejo ponudniki telekomunikacijskih storitev. A želim biti zares vertikalno integriran in delati vse sam, ali se lahko delno preobrazim v bistvu v platformo za izvajanje bančnih storitev? Ne? Naprimer, Simple v Združenih državah se ukvarja z zelo specifično geografsko lokacijo, tipom ljudi ima storitve, ki so prav posebej namenjene tej demografski skupini. Ampak zadej pa izvajata zanje storitve Bancorp, pa DSW Bank, oziroma če nekaj dosti velika, ne, slab sem z imeni, bančna skupina, ki sta enostavno rekli, ne, mi bomo sicer obdelovali svoje stranke, poskušali bomo zadržati customer relationship, ker je to v osnovi tisto, kar je naša največja vrednost. Ampak hkrati, zakaj ne bi izkoriščali kapacitet in storitev, ki jih imamo, tudi za omogočanje tako zvanih wholesale storitev. Ponudniki telekomunikacijskih storitev imajo isto dilemo. Ne. Boriti se proti Netflixom in ostalim over the top ali nekako sodelovati z njimi in v bistvu se postaviti v pozicijo business to consumer. Prav, ene vrste posrednika. In jasno, ne, finančni sektor je odprt konkurenci, neskončno. In to na vseh segmentih. Ne. Verjetno je eden od poklicov bančništva, ki bo sorazmerno hitro razumel, je svetovalec za kredite. No, zdaj, dejansko imate platforme, ki povezujejo neposredne lastnike denarja, ne, recimo ta Lenders Club. Imam višek denarja, ki ga bom posodil. Imam platformo, kjer se lahko z nekom, ki denar potrebuje, enostavno povežem. Če pogledamo tehnološke firme, Alibaba je leto, dve leti nazaj na Kitajskem rekla, dajte nam cekine, bomo mi njih upravljali in vam dali nazaj več, kot vam zato nudijo banke oziroma drugi mehanizmi. Mislim, da so prišli v bloku enega leta na znesek cirka 4 milijarde dolarjev. Še hujš, WeChat, ki je v bistvu platforma za sprotno sporočanje, instant messaging, ne? Je naredil klik wealth in lahko ljudje skozi aplikacijo nakazujejo sredstva v njihov fond, ki ga upravljajo in tako naprej. Prav, konkurenti se nam ponavljajo, ni samo mednarodna konkurenca velike banke proti velikim bankam. Cel kup igralcev iz Silicijeve doline, ne, se nam pojavlja. Skoraj sem pa horizon naredil, ne? Silikonska dolina. Juhu. Le? Se nam pojavlja. Zavarovalnice so v podobni situaciji. Ne? Cel kup novih produktov je. Ne? Pay as you go, oziroma pay as you drive insurance. Ne? Zakaj ne bi, ne? Vse se navozim toliko, ne bom plačil zavarovanje samo za kilometre, ki jih provozim. Ne? Zanimivi so dodatni drugi projekti, recimo Trov je aplikacija, platforma, ne, ki vam omogoča zavarovanje, pazite, ne zares, ne klasično, ampak zavarovanje predmetov, ki so vam ljubi. V bistvu gre za njihovo dokumentiranje. Se pravi, dokumentiram, da imam avto, shranim njegove karakteristike in podatke, sliko, povem, da imam fotoaparat, da imam Maca, da imam v smislu, da imam neke informacije o rečeh, ki jih imam, če jih nekdo ukrade, lahko potegnem račun. Storitev zaston. Zdaj pa paste, če za njim stoji zavarovalnica, ne, lahko reče, ha, vem, da imate mnoga Maca, ne, 50 dolarčkov na leto, pa ga zavarujete, če vam ga ukradejo, pa če se ukvarjam.
Problem, ki ga imajo zavarovalnice na nek način danes, je ne, da nimajo podatkov. Ne? Pravzaprav imajo podatkov preveč. Ne? Ampak kako iz teh podatkov pobrati reči, da lahko izboljšam moj odnos stranko, da bi lahko ponudil nove storitve, da lahko recimo variram premije. Ne? V Združenih državah imate zavarovalnice, ki, zato, ki v primeru, da spustite namestiti telemetrično napravo v avto, s katero nadzirajo, koliko hitro voste, koliko omejitev ste prekršili levo in desno, potem prilagajo premijo. Če ste varen voznik, bo vaša premija drastično nižja, ne? Kot če vas na relaciji med San Jose in San Francisco vsak dan dobijo voze 100 milj na uro. In tako naprej. Zavarovalnice nekatere se že ukvarjajo s tem, da če po Facebook profilih recimo gledajo, kakšne so obnašanja zavarovancev, recimo to je za zdravstveno zavarovanje, relativno pomemben podatek. Ne? Če nekdo vsak večer objavi sliko, kako se je zakadil, pa spil ustrezno količino alkoholnih pijač, ne? Bo njegova življenjska zavarovalna polica verjetno nekaj dražja, kot nekdo, ki namesto tega gre zjutraj teč. Ne? In seveda spet novi konkurent, jaz sem našel en zanimiv primer, Intrasurance, Nizozemska, na Nizozemskem. 30 dam in gospodov ima približno 1 milijon polic. Ki je zavarovalnik, ki upravlja. Ni telefona, vse je digitalno, komplet. Od sklepanja zavarovanja do klejma, vse gre prek interneta. Seveda, temu primerno so nizki stroški. Dotaknili smo se tega množice podatkov. Podatki, o katerih sem do zdaj govoril, so dejansko povezani z našo človeško aktivnostjo. Če k temu dodamo še, ne vem, predvidenih 50 milijard senzorjev do leta 2020, tako zvanega Internet of Things, oziroma interneta stvari, ne, pridemo do količine podatkov, ki je enormna. Danes, ko imamo ne jezero, imamo ocean podatkov in vprašanje je, kaj s temi podatki narediti. In podjetja, ki bodo zares v naslednjih letih uspela skozi pametno uporabo informacijske tehnologije, algoritmov in presejevanje teh podatkov, priti do zaključkov, kako se obnašati, kakšne storitve in tako naprej, bodo dejansko uspevala. Po domače povedan, ne, digitalizacija se bo dotaknila vseh industrij. In dotaknila se jih bo pravzaprav na vseh nivojih. Čez verigo vrednosti in čez tako zvani customer life cycle. Ne? Če pogledamo customer experience, ne? Ravno pri bankah je to. Ne? Če sem začel govoriti o organiziranosti za industrijsko dobo. Kaj je značilnost industrijske dobe? Fokus, osredotočenost na izdelke in na storitve. Informacijske industrija. Ključna osredotočenost je na uporabniško izkustvo. In digitalizacija je zadevšna, ki to izkustvo v osnovi spreminja. Storitve, ki so na voljo, kadarkoli, kjerkoli, in s takojšnjo povratno zanko. Pa ni samo za podjetja, vlade ravno tako. Zakaj jaz ne morem določene storitve na davčni upravi upraviti ob 2 zjutraj, če lahko najem kupim zadevo na Amazonu? Zakaj lahko pri podjetju X vse naredim z eno transakcijo, ko grem iskati gradbeno dovoljenje, mora biti pa še 16 uradov. Halo. To je druga reč, inovacije. Digitalne tehnologije podirajo ta omejitva oddelka za raziskave razvoj. Najbolj uspešne firme in razvojni oddelki so tisti, ki v sam razvoj novega izdelka ali storitva vključujejo uporabnike, imajo takojšen feedback, takojšno povratno zanko. Kaj so ga? Jasno je, da se distribucija se spreminja. Spreminja se način, kako proizvajamo, spreminja se pravzaprav vse, spreminja se naš celoten back office. Govorili smo, kako digitalno spreminja storitveno industrijo, finančni sektor, glasbeno industrijo, ponudniki. Spreminja tudi industrijo. Industrija je šla skozi nekaj teh industrijskih revolucij, nekaj ciklov. Recimo Deloitte, Boston Consulting Group in ostali govorijo o industriji 1.0, ne, se pravi para, voda, osnovne mehanske zadevščine, industrija 2.0, kjer je bila energija, elektrika, industrija 3.0, prva avtomatizacija, se pravi skozi programabilne kontrolerje. In danes govorijo o industriji 4.0, v kateri dejansko spet na osnovi digitalnih tehnologij prihaja do, v bistvu, ko bi rekel, prekrivanja navideznega pa realnega sveta. Če pogledamo 3D tiskanje, ne, kot en tak primer. Kdo potrebuje Merkur, če si lahko natisnem izvijač doma? Ne? Z načrta, ki pač obstaja v digitalni schemi, stiskalnik mi zadevšno izdela. Ne?
Veste, govorimo danes o proizvodnih linijah, kjer so avtonomni roboti, ki sami odločajo, ki se sami znajo popraviti in tako naprej. In moj kolega je v Hecu enkrat rekel, da tovarna bodočnosti bo potrebovala samo dva. Psa in človeka. Človeka zato, da bo krmil psa, in psa zato, da bo človeku preprečil, da pride do opreme. Pa ta reč ima potencialno zanimive posledice, tako na ekonomijo, kot na demografijo in naše probleme staranja. V glavnem, da zaključim tehnološki del, digitalizacija je buzzword danes. Ampak zavedati se moramo, da vpliva tako na stran ponujanja, se pravi na nove poslovne modele, na nove izdelke, na nove storitve, vpliva na to, kako upravljamo s izkustvom stranke, hkrati vpliva tudi na to, kako lahko izboljšamo naš model delovanja, operating model. Prevečkrat, in tudi tukaj velike organizacije grešijo, Gartnerjeva definicija digitala je recimo povsem fokusirana samo na new business models. Enormne priložnosti obstajajo tudi na optimizaciji lastnega poslovanja. Ampak digital, ne, je nekaj, kar ne moramo narediti. Lepo. Tukaj to, da se reče, mi smo digital, imamo poslovni model, vse ostalo pa delamo, tako smo včasih, ne bo funkcioniralo. Dejansko pri digitalu mi je na misel pride tisti, ne vem, če ste gledali, Star Wars, prvi del, oziroma uradno četrti, zdaj kako. Yoda, Luke Skywalker, naj dvigne letalo, ne. In Luke Skywalker pravi, I'll try, bi bilo prav, try not, do or do not, there is no try. In dejansko je podobno s digitalom. Prehod na firme, organizacije v digitalno dobo pomeni ne samo spremembo poslovnih procesov, ne samo spremembo načina, kako delujemo, tudi kulturološke spremembe pri zaposlenih. Toliko tehnologiji, prav, pri tehnologiji digitalizacija na vseh frontah, buzzword. Ekonomija, jaz zelo skromno tukaj rekel, par opažanj, ker imamo ljudi, ki se s tem bistveno bolj globoko in profesionalno ukvarjajo, ampak na globalnem nivoju lahko rečemo, da po rahlem kolcanju leta 2007-2008 je naša globalna ekonomija in izmenjava blaga med državami spet sorazmerno nazaj na istem nivoju. Tisto, kar je zanimivo opaziti in kar je z mojega vidika bolj pomembno, je to, da se sodelovanje v tej izmenjavi in struktura sodelovanja spreminja. In sicer dežele v razvoju, manj razvite dežele prevzemajo večjo in večjo vlogo. Ne? Če je bilo leta 70, recimo 65% blagovne menjave izvoza, zares rezerviranega za Združene države, oziroma Severno Kanada pa Združene države, plus Evropo, ne? Je par let nazaj to razmerje že bilo 55%. In mislim, da vsak čas, če ne že, bodo države v razvoju v bistvu postale večje izvoznice kot razviti svet. To ima seveda veliko pozitivnih reči in vsi smo govorili o BRIC-u, ne, levo in desno. Ampak BRIC je samo del zgodbe. Ne. In določenim elementom BRIC-a pravzaprav se ne godi pretirano dobro. Ne. Rusija je mičken v buli zaradi cen energentov. V Braziliji so bicikli odpadli iz tega razloga, pa še za ene par drugih. Ne. Ampak ne nas ne zavede, obstaja cel kup ekonomij, ne, ki bodo do leta 2025 potencialno ekonomije za bilijon dolarjev. Evropski, trilijon ameriški. Prav, ko se odločamo, kam iti, kam investirati, kateri so trgi zanimivi za nas, ne, je treba zadevčno pogledati širše. Kup ekonomij se razvija. In so potencialno še bolj zanimive, kot te tako zvani classic suspects, ne, države BRIC-a. To je pravzaprav mogoče s tem, da prihaja do preloma, kar se tiče brutonacionalnega proizvoda. Smo na tem, ne, da države v razvoju po obsegu BDP-ja prehitijo razviti svet. Newsflash? Ne zares. Tisto, kar je bilo pa zame bolj presenetljivo, je to, da obstaja pa kategorija držav, ne, ki so revne, ne, in ki v tem razvoju ne sodelujejo. Prav, revne kot crkveni miši, še bolj revne. In če gledamo, če bi tukaj naredili še primerjavo BDP-ja na glavo, bi dejansko videli problem. BDP ne raste, zraven se pa razmnožujemo kot zajci.
Imamo. In ta, ne, ta neenakomeren razvoj ne, nam bo povzročil probleme predvsem pri migracijah, kar si bomo pa tudi ogledali. Tisto, kar je pa zdaj pomembno je, vedno, ko govorimo o izvozu v mednarodni blagovni menjavi levo in desno, ne, v glavnem skozi govorimo o prometu blaga in storitev. Postaja v virtualnem svetu, to de facto ni edino merilo. Ne. In McKinsey je naredil zelo zanimivo študijo letos ne, in se posvetil temu, kakšni so pa globalni tokovi informacijski. Ne. In če rečemo, da so v zadnjih 10 letih, da se je blagovna menjava pa menjava storitev povečala, ne vem, za par procentov na leto, tokovi podatkovni so se povečali za 45-krat. Iz leta 2005 do 2015. To je dejansko recimo količina pasovne širine in izmenjenih podatkov. Ena reč, ki jo lahko takoj vidimo z tega grafa, je, da se nam dogaja podobno kot pri prejšnji valu ekonomskega razvoja. Ne. Spet imamo haves pa have nots. Imamo, če pogledamo, ne, so te močni tokovi sorazmerno omejeni geografsko. Ne. Nagradno vprašanje ni, zakaj Afrike ni. Ne. Nagradno vprašanje tukaj je, v kakšni poziciji je recimo Slovenija. Kako močno smo mi vpeti v to izmenjavo digitalnih podatkov, vpeti v ta, preko virtualno ekonomijo, če hočemo. Ker to področje, recimo, ima neposreden vpliv na delovanje praktično vseh subjektov. Ne. Multinacionalkam je dejansko še bolj enostavno funkcionirati enovito na globalni igri, na globalni sceni. Ampak ker Slovenci nimamo nekog multinacionalk, ki meni, recimo, paradigma small and medium business, majhnih srednje velikih podjetij, še bolj zanimiva. Ker jim dejansko ta platforma omogoča mednarodni nastop. Včasih je bilo, če si želel biti mednarodno, si moral biti velika firma. Danes? Niti slučajno. Ima mednarodna platforma, ki mogoče recimo prodajo izdelkov in storitev. Zadnje moja princesa kupila škarice za nohte ne, in glej ga zlomko, kje so prišle? Ne, v Zollingen, nemški. Prišle so se Avstralije. Spravo, Amazon ima 2 milijona small and medium businessov, ki svoje izdelke plonujejo prek te platforme. Ne. Na Facebooku poskuša dobiti nove stranke, ne, 50 milijonov in tako naprej. Če gledamo start-upe, vključno s slovenskimi, ne, večina njih je globalnih od prvega dneva. Kaj je platforma za zbiranje denarja? Kickstarter. Gremo iščen denar po celom svetu. Odkot pridejo prva naročila? Običajno ne iz Slovenije. Lesena kamera, tak bicikl je odesto, naročila iz Združenih držav in tako naprej. Spravo, cel kup start-upov štarta na to, da bodo prodajali na globalnem trgu in ne na nekem lokalnem. Ne? Ker postal zanimivo dilemo, eno seminarsko nalogo, ko smo jo pred časom gledali. 15 skupin pisali poslovne načrte in najbolj ambiciozen je bil ta, da bo največje podjetje v Sloveniji na svojem področju. In na koncu dneva tudi na individualnem nivoju. Jaz recimo svetujem veliko telefonsko. Pogodbo imam z Gerson Limam grupom, levo desno, Kitajci, Američani, ne premaknem svoje ritke iz naslonjača. Omogoča mi, da dejansko delam kjerkoli, ne da bi se premaknil. Izobraževanje je ravno tako. Stanford ima en kup zanimivih tečajev in tako naprej. Prav, ta zadevšna de facto spremenila na to, kako delamo in kako se izmenjujejo zadevšne. Še zadnja tema. Demografija. V teh 45 minutah, ne, ki vas bom utrujil, ne, se bo približno 12 tisoč ljudi rodili, približno 4-5 tisoč jih bo umrl, ne, ergo neto prirast bo imel 7 tisoč ljudi in nekaj drugiš, v teh 45 minutah. Ne, na letni osnovi to pomeni okrog 85 milijonov. Ne. Ali po domače povedano, London, New York, Mexico City, Moskva, Madrid, Bangkok, kombinirani. To je letni prirast prebivalstva. Teh 6 mest zgeneriramo na leto. Imamo torej eksponentno rast prebivalstva. Ne? Spod nagradno vprašanje jutranje, kdaj se je to zgodilo? Približno z industrijsko revolucijo, ko smo uspeli z manj viri pridelati več, prehraniti več ljudi, obleči več ljudi in tako naprej. Ne? Ne? S tem, da ta eksponentna rast ima en manjši tehničen problem. Ni enakomerna. Če gledamo, da smo v zadnjih 60 letih smo uspeli v razvitem svetu pridelati cirka 400 milijonov dodatnih ljudi, ne? V nerazvitem so jih pridelali dodatne 4 milijarde pa pol. Ne? Ne?
Kar je povzročilo, ne, da je struktura prebivalstva, razvitega in nerazvitega sveta, silno neenakomerna. Ne. Razviti svet v tem trenutku še uživa to maso baby boomerjev, ki so zaposleni, ampak se počasi upokojujejo. Ne. Ne, če gledamo, mi imamo razviti svet, ima ta balk, ima ta največjo širino, ne, od 45. do 55. leta. Ne. Nerazviti svet je flat. Se pravi, dejansko imamo to, ko bi človek rekel, mladostno dividendo, ta kup mladeničev in mladenk, ki se rojevajo in ki lahko rešijo naše penzije. A res? Dejansko ta New York Times je temu the youth bulge, ne, oziroma ta balon mladih, če rečemo, v nerazvitem svetu, ne, predstavlja problem. Ne, globalno recimo je mladih med 10 in 14 leti 15%. Če pogledamo, manj je razvita država, ne, več mladine ima. Ampak če vprašamo se, kaj ta mladina potrebuje, ne, delovna mesta, izobrazbo in tako naprej. Vprašanje, ali jim te države, ne, kjer pridejo te silne množice, to lahko zagotavljajo. Ne, če smo pri izobrazbi, se pojavlja vprašanje, ali je ta mladina zaposljiva, bodi si v državi, ima izobrazbo iz izpranja in spretnosti, ne, da so zaposljivi v državi ali tudi nekje zunaj. Ne. In bojim se, da odgovor tukaj ni silno optimističen. Ne. In ta nabreklost, če temu rečemo, ne, dejansko generira migracije. Ne. Pozamo za trenutek sirske begunce. Ne. Ne, ampak pritisk, recimo, ki se iz podsaharske Afrike vrši na Italijo, na Lampeduzo in ostale zdajšnje, ne, je de facto posledica ekonomske perspektivnosti. Ne. Bodimo pošteni, ne, večina migracij, ne, se še vedno odvija v okviru kontinentov. Ne. Večina migracij iz podsaharske Afrike ostane v podsaharske Afriki, ne, grejo iz držav, ki so v totalni buli, v države, ki so v malo manjši buli. Ne. Samo del jih v bistvu pljuskne na obale Evrope. Ne. Ne. In dejansko te migracije na eni strani imajo pozitiven učinek tudi za države, odkud ljudje prihajajo. Ne. Za veliko državo so te remittances, oziroma denar, ki jih pošiljajo migranti domov, ne, eden velikih virov bruto nacionalnega proizvoda, v bistvu poganjajo to ekonomijo. Ne. Na drugi strani se sicer tudi pojavlja vprašanje, ne, ne zganjamo miškin brain draina in jemljamo ravno najboljše iz teh ekonomij, ki bi morale to državo pognati naprej. Ne. Ampak situacija je taka, da zaradi neenakomernega ekonomskega razvoja imamo pritisk migracije in ta pritisk se dodatno seveda pospešuje, ne, skozi vojne in podobne folklorne znamenitosti človeštva. Včasih pozabimo na drug, še eno obliko migracij, ki je pa ravno tako pomembna, ne, ki je pa interna v okviru države oziroma v okviru regije. In to je urbanizacija. Ljudje se selijo v mesta. Če je bilo razmerje tretjina pro dveh tretjin za ruralno prebivalstvo v 60-ih letih, smo danes pol pol. Do konca tega desetletja ne bi približno 60% človeštva živeli v mestih. In mesta rastejo. Do 2025 ne bi še dodatnih 100 mest, ki bo imeli milijon in več prebivalcev nastalo. To seveda povzroča kup zanimivih problemov. Ne. Mesta so največji onesnaževalci na koncu dneva. Ne. In ta preseljevanje ustvarja en kup problemov, od kriminala, sanitarnih težav. Ne vem, če kdaj, jaz delam veliko Mexico City in vam povem, da izven centra Condese, it's not pretty. Ne. Dobesedno. Mexico City je mesto, kjer vprašate, koliko vas pa živi v Mexico City? Pa pravet. Mira, no sabemos, es entre 22 y 26 millones, que se multiplicamos como conejos. No, ne vem, 22 do 25 milijonov, 26, ma se množimo, kaj zajci. In dejansko cel kup problemov ne izhaja iz tih velikih koncentracij, ne, ki niso enostavno rešljive. Ampak drug aspekt, ki je pa tudi zanimiv, ne, je pa, da ravno zaradi te koncentracije postajajo so mesta ekonomski powerhouse, če temu rečemo. Mesta, ki imajo v bistvu, generirajo BDP, ki je enak BDP v držav. Ne. Če pogledamo, ne, Johannesburg pa Praga sta imela BDP, podatki so z leta 2008, tako da, ko sem z ekipo v Sisku delal to raziskal, ampak lahko govorimo o mehnih offsetih, ni pa drastično. Ne. Praga, Johannesburg, masta generirata BDP, ki ga generira Slovenija. Ne. Moskva je, ni bistveno manjša od BDP-ja Poljske, bila leta 2008. Ne. Se pravi,
kljub vsem problemom, ki jih na en stran povzročajo skozi koncentracijo, ne, so mesta ključnega pomena za ekonomski razvoj. No, in še zadnji demografski problem, o katerem vsi govorimo ves čas, ne, je problem staranja prebivalstva. V razvitem svetu gremo iz razmerja 7,3 proti 1, ne, zaposleni proti pokojnim, iz leta 50, ne, do leta 2050 bomo prišli na 1,7 proti enemu pokojencu. To so podatki World Banka. Nekatere države smo na slabšem že danes. Ne. To je poprečje razvitega sveta. Ne. In seveda, vprašanje, ki se nam postavlja, ne, kaj pravzaprav to zadevšno naresti? Ne. Povečati starost, upokojanje, dvigniti davke, ne vem, zmanjšati privilegije, re, univerzalna pokojnina, evo ti 400 evrov, pa živi, če znaš. Ne bom odgovorno na to, ampak to je dejansko realen problem, na katerega moramo najti odgovor, ker po drugi strani imamo pritisk mladih na službe, tehnologija nam pa začenja omejevati nabor delovnih mest, predvsem tradicionalnih. Zavedati se treba, da ta problem staranja prebivalstva, ne, vsi govorimo, da je to problem zahodnega sveta. Tudi nerazvite ekonomije bo imelo. Ne. Tole je struktura iz 2015. Struktura 2050. Ker vidimo, se baza oža. Ne. Ampak to je povprečje vseh držav razvoja. Ne. Kitajci so potencialno še večji train wreck, oziroma kot Evropa. Ne. Politika je enega otroka. Ne. Jih dejansko bo pripeljala situacijo, kjer bo to razmerje med delovnim prebivalstvom in ostalimi pravzaprav nesustainable. Gremo spet eno nagradno vprašanje, ne? Da zaključimo z demografijo. Kaj menite, je globalno segrevanje zarota znanstvenikov ali je nekaj, kar se res dogaja? Definitivno, mislim, lepo prosim, ne? Če pogledajte, kaj ženske nosijo danes, ne? Jaz, ko sem to videl, sem postal prepričan. Ampak bolj pomembno, ne? Če je ta zadeva res in če bo prišlo do tega, da se ves let topi, bomo videli migracije, proti katerim so migracije, s katerimi se ukvarjamo danes. Nič. Ne? Ker govorili smo o mestih kot ekonomskih powerhouseih. Ne? Kje so ta mesta? Ob obali. Juhu. Ne? Kaj se bo zgodilo z migracijami, ko bo recimo Bangladeš se zmanjšal za polovico? Ena najbolj poseljenih držav na svetu. Kaj se bo zgodilo, ko bo Peking po tej projekciji recimo postal obalno mesto? Prav, ja, doomsday scenarijo, verjetno se mogoče to ne bo zgodilo, ampak če gremo, ne, jaz pravim, da vedno v strateškem načrtovanju včasih delamo scenario plannings. Ne. Bodimo optimisti, globalnega segrevanja ni, zime bodo smuče v Kranjski gori, bo meter snega, turistična industrija bo laufala, juhuhu, ne. Do scenarijev, ki so temu podobni. Ne. Dejansko, vprašanje, kaj je tukaj? In kakšni so lahko te contingency plans, ki jih moramo imeti, da se lahko s to zadevšno ukvarjamo? Ne. Torej, pri demografiji, to sem rekel, dva ključna problema. Na eni strani staranje, na drugi strani migracije, oziroma kako poskrbeti za to, da bo jo nove generacije imele delo, s katerim bodo lahko nas, ko bomo stari pri penziji, preživljali. Tolk, mislim, da vse, kar se nam dogaja z eksponentno hitrostjo. In dejansko zadevšno zgleda, kot da prihajamo v ene vrste perfect storm. S tehnološkimi driveri, z demografskimi, z ekonomskimi. In če vse, kar sem, o čemer sem govoril, zberemo, v par megatrendov lahko rečemo, ja, globalizacija alive and well, ampak postaja digitalna. Urbanizacija se nam dogaja. Customers, pravi, stranke, kupci naši, hočejo imeti personalizirano storitev na voljo takrat, ko jo potrebujejo, ne ob neki arbitrarni uri. In izjemno hitro usvajajo nove tehnologije. Ko se bomo mi odzvali na to? Ne? Sustainability oziroma vzdržnost, tako ekonomska kot narava, postajalo veliko vprašanje in seveda digitalizacija. In vse ti trendi, vsi ti megatrendi nam da so dva mega izziva, če temu hočem reči. Eden je, kako inovirati, kako, in to na vseh nivojih, osebnem, kot podjetje, kot družba, nove izdelke, nove stvari, kako
si izmisliti nove reči, ki nam bodo pomagali prebroditi težave, ki jih imamo. In na drugi strani, kako dvigniti našo produktivnost. Zakaj? Ja, za vse penzionerje, ki jih imamo, za vse nove generacije. Dejansko se moramo, kot sem rekel, na vseh teh treh nivojih vprašati, kaj lahko storimo, da se pripravimo na te trende, ki se nam dogajajo. In ena reč, nimam pravo govora, ampak ena reč, ki vem, je to, da se moramo vsi biti pripravljeni spreminjati. Ne? In formalna izobrazba, pozabite, to je nekaj, kar je del industrijske družbe. Informacijski družbi ni izobrazba, je znanje. Ne? Znana oseba je rekla, največji reveži 21. stoletja bojo tisti, ne tisti, ki ne bojo imeli izobrazbe, ampak tisti, ki se ne bodo znali odučiti in naučiti novih reči. Spremembe in naša pripravljeno znanje so bistvena. Kot je Churchill rekel, ne, da se izboljšaš, se moraš spremeniti. Če hočeš biti perfekten, se moraš spremeniti velikrat. Hvala. Spoštovani gospod Gruškonjak, najlepše vam hvala. Ni še konec, rezerviral si bom čas za eno vprašanje. Ali se v Sloveniji vseh teh stvari zavedamo in kako se jih zavedamo, če se jih zavedamo, oziroma reciva raje centralna Evropa? Na nivoju posameznikov nekaterih organizacij, ja, kot družba, niti slučajno. Jaz moram reči, da tist, kar je velikrat šokantno videti, ne, je ta rigidnost in neprilagodljivost. Ne. Kadarkoli, recimo, eden največjih problemov, s katerimi se ukvarjamo, recimo ena od reči, ki se praktično imamo na področju, katerega zelo veliko svetujemo, so shared services. Prav, kako optimizirati organizacijo podjetja, ne, s to, da zmanjšam stroške in povečam učinkovitost? Ne, jaz imam diplomo iz tega in jaz 20 let štempljam in jaz imam naslednji 20 let štemplom, zato ker sem se to naučil. Ne, mislim, največji problem, ne, je ta nepripravljenost spremeniti se. Nepripravljenost dejansko sprejeti nov izziv. Ali je to bolj večji, bolj nevaren pojav v naših krajih kot recimo drugje? Ali je recimo Slovenija, centralna Evropa, manj pripravljene spremembe kot recimo Francija? Francija je slab primer. Francija se ni pripravljena spremljati. Mičko je zadevšno povezano, tako, da lahko vidimo ta prelom kulturološkim stavom med protestantskimi regijami pa mičkim bolj katoliškimi. Ne. Protestant je z njihovo delovno etiko, sprejel bom, kar pride, pa se bom prilagodil. Ne. Na drugi strani, cel sistem ekonomski v Združenih državah, v Veliki Britaniji, delno tudi v Nemčiji, ne, omogoča, je ta attitude prot mobilnosti pa spremembam bistveno boljši. Ne. Na drugi strani imate skandinavski model, ne, kjer tudi če se mi kaj zgodi, imam mrežo dovolj dobro, ne, da si lahko vzamem čas pa se prilagodim. Ne. Italija, centralna Evropa, oziroma sploh ta naš balkanski pas, pa živi, imeli smo 50 let, se fino, ne, neč se mi ni bilo treba spremeniti, vedno sem bil preskrbljen. Ne. Ravno včeraj je bil krasen Garfield, ki sem rekel, da bi ga moral recimo gospodom na kakšne štrajkojo v elektrogospodarstvo ne, poslati. Ne. Garfield je rekel, zahteva moje pravice. Tretja slika s čokoladnim prelivom. Pravi, problem, ki ga imamo, ne, je ta, spet, odnos. Izobrazba je pomembna. Sorry, Miki, znanje. In recimo v organizacijah z bolj zahodne Evrope, pa sploh ameriške kulture, je znanje pomembno. Jaz, ker sem bil generalni direktor za jugozahodno Evropo, se zelo malo ukvarjal s tem, ima nekdo, ki ga jemljem v službo. Diplomo, magisterij, doktorat. Bolj sem se ukvarjal s tem, ali ima znanje in sposobnosti in željo, da nekaj naredi. In to je to, kar manjka. Želja. Hvala vam lepa, gospod Gruškonjak.